Dober večer, dragi prijatelji, spoštovani sledilci mojih spletnih strani. Dan se po dolgem času oglašam, zato ker je aktualna problematika v družbi oziroma v medijih se dotaknila neke osebe, dr. Zalarja, ki je pomembno vplival na nezakonitno odvzem svobode strani idrijskega sodišča, ne? In podprto z politiko, kot bom razložil kasneje. Tako da to, kar vidite tukaj zadaj za mano, ni nekaj brezveznega. Gre se za resno stvar. Že na svetovni ravni vidimo, da svoboda posameznika sploh ni samoumevna. Nekdo, ki se politično izpostavi, ki se bori za vrednote, ki so vsem skupne, ki so zapisane v ustavi, lahko mimo grede pade v kolesje klike. To je, lahko rečemo, kar kriminalna, neodgovorna klika, ki ima veliko moč, ker obvladuje državni aparat. To je aparat državne prisile. In jaz lahko na svojemu primeru pokažem, da stvari zdaleč ne delujejo v redu. Laično si lahko ljudje predstavljate že samo, recimo, primer Juliana Assangea, novinarja, ki je pogumno vzpostavil nek portal za žvižgače in s tem pomembno vplival na spremembe kulture, imperialne kulture, bomo rekli, kjer so ljudje prvič videli, kaj pomeni pobijanje ljudi kot na videoigrici, ampak v resničnosti, ne? In da so se izvajali vojni zločini in da so ljudje, ki so odgovorni, pred zakonom neodgovorni, ne? Tako da v resnici to kolesje preganja tistega, ki je simbolično za spremembe, za boljši jutri, za dostojanstvo človekovega življenja, za vrednost vsakega izmed nas. Jaz lahko povem, da se je moja vrednost življenja z ravnanji neke klike zmanjšala tako malo, da je tako tudi malo manjkalo, da me ne bi nek obsojeni zločinec pokončal do smrti. Pri čemer ni bilo nobenega varovanja, nobenih sankcij. Še več, dogajalo se nekaj podobnega, skrivanje za preproge te smeti. Policija lokalna je sicer nekaj pritiskala, ampak te klike se ne pustijo kar tako. In v tem zvezi jo velja omeniti lokalno odvetnico, Vesno Fašink, ki ironično uporablja slogane kot svoboda, odgovorni. Mislim pa, da nimajo nič v zvezi s tem. Kajti nekdo, ki kandidira na lokalnih volitvah in se ustraši treh točk kritike z moje strani, ki jih priznavam in so resnični, so preverljivi, še zmeraj so na erarju, glede zaslužkov z bivšim županom, glede njenih povezav, glede njenih ravnanj v preteklosti, ki niso vzgled. In niso vzgled tudi s tem aktualnim dogajanjem, z dr. Zalarjem. Jaz menim, da ko si v pravu, deluješ v pravu, moraš biti tako visoko moralna oseba, da ne glede na katero stran si nagnjen, katero stran zastopaš,
je potrebno spoštovati osnovne človekove pravice in jih zavarovati. Jaz bom pristojnemu zdravstvenemu ministru dr. Loredanu in pa pravosodni ministrici dr. Švarc Pipan posredoval ta moj primer. Torej bom posredoval ta primer, ko je ta dr. Zalar bil imenovan kot sodni izvedenec v zadevi, ki jo očitno ni obvladal. Ni našel nobene znanstvene podlage za svoje domneve, za svoje predvidevanja. In kot sodni izvedenec moraš odgovarjati na vprašanja z dejstvi, ne pa z domnevami. Medtem ko tukaj je šlo z dr. Koreso za domnevo. Domnevo, ki jo vsak, ki naredi seminarsko nalogo iz psihosomatskih obolenj, kot sem to storil jaz, recimo na gimnaziji Jure Vege in predstavil svojemu razredu takrat, kakšne so lahko recimo posledice dolgotrajnih stresov na zdravo telo človeka. Se lahko ugotovi na podlagi tega, da ni mogoče nikomor v današnjem stresnem, kompleksnem svetu, ki je že tako razumno vzpostaviti vzročno zvezo med nekim spornim ravnanjem in neko nastalo posledico. Tu, v mojem primeru, se je šlo za to, da se strani te klike lahko danes rečemo, kajti vemo, da so ravnali dokaj proti zakonu, proti ustavi. In če nadaljujem, oba pristojna ministra bosta tako ali drugače zamenjala tega odkritega simpatizerja socialnih demokratov, ki je večkrat nastopal na okroglih mizah. Takrat očitno ni kazal takih znakov povsem odsotnosti empatije, ki je značilna za bolne osebnosti, ne pa za zdrave, in da tak človek sodeluje v pravosodju kot sodni izvedenec, da vodi neko pomembno inštitucijo v Ljubljani, je psihiatrično kliniko, je sramotno za obstoječo koalicijo strank. Ko njegov odziv na vse to, da mu je treba morebitne spolne zlorabe dokazati in da njegove nesrečne izjave, ki jih je potegnil iz naftalina, tako kot v mojem primeru jih je si preprosto izmislil, kje obstajajo kakšne možnosti za obstoj vzročne zveze, je škandalozno preprosto. Tako da bom jaz se odzval na te njegove izjave, da je potrebno morebitne spolne zlorabe dokazati, da bo on odstopil. Ni potrebno dokazovati morebitnih spolnih zlorab. Dovolj je, da je človek pokazal povsem odsotno empatijo do žrtev spolnih zlorab. In tudi, da je uporabil točno enako nedopustno sredstvo, ki nima mesta v znanosti. Nikoli noben znanstveni delavec ne sme svojih ugotovitev opreti preprosto na svoj občutek, brez nekih dejstev, brez neke podlage. In tukaj podlage za take trditve, ki jih je on izrekel v javnosti, seveda ni. Enako ni bilo nobene podlage za take trditve, ki jih je izrekel pred idejskim sodiščem.
žal je tako, da je v zadevi sodu nek očitno politično-aktivistični sodnik, ki je še iz te možnosti obstoja vzročne zveze to prebral, razumel, zapisal kot dokazan obstoj vzročne zveze. Prav zato, da je lahko, podobno kot Assange, grenil moje življenje. Ogrožal moje premoženje, moje poslovanje, moje bližnje, varnost njihovo. Posegal je v zasebnost. Trdil je, da se mi lahko enači z nekimi lokalnimi tajkuni, da mi zato mi je odmeril najvišjo možne stroške postopka, zato da bi me preprosto uničil. Jaz sem glasen tudi tukaj, tudi ko je bilo najtežje, zato ker se ne pustim takim izsiljevati, ker bom našel načine, kako zadostiti pravičnosti. Ne glede na to, da ta sistem deluje zelo nepopolno. Recimo, ko sem jaz kandidiral za poslanca, ti lokalni policisti niso nikoli skočili po konci v bistvu kandidata za poslanca v celoti cenzurirajo zaradi tega, ker si je samo izpostavil retorično vprašanje, zakaj pa ni del javnega medijskega spraševanja, ali je sponzor preko tudi sedaj koalicijskih strank, med drugim takrat pa socialnih demokratov, vrnil izposojena sredstva v višini več milijonov evrov pro banke, faktor banke, ki smo jih davkoplačevalci morali pokriti po premijejki Bratuškovi. To je bilo prepovedano vprašanje, retorično vprašanje. Lahko bi človek dal lepo potrdilo, da je posojilo vrneno, kajti obstaja domneva, obstaja velika verjetnost, da temu tega posojila ni bilo treba odplačiti. In hkrati to, rekel, enemu lajčnemu človeku ne gre ravno skupaj, ko se v medijih predstavlja tega sponzorja kot velikega gospodarstvenika, kot uspešnega, kot zelo pozitivnega človeka. In preko poročilo, ki je bilo takrat strani posebne oddaje RTV SLO o bančni luknji, kjer je bilo njegovo ime omenjeno, in višina posojila, ki se je prenesla na slabo banko, to pa zelo indicira, to se pravi posredno dokazuje, da gre za neplačeno, nepokrito posojilo, ker človek jasno ni šel v stečaj, drugače bi o tem vedeli, je bilo takrat še kako relevantno meni kot kandidatu izpostaviti to breko nasproti konkurentom, ki so breko tako kot ta lokalni novinar v veliki meri odvisni od teh ljudi in breko posredno so dobivali financiranje in tudi medijski prostor. Ja, meni se je pa ta medijski prostor izjemno skrčil, preprosto z enim stavkom. Skoraj da nič. Hkrati so se začeli številni, preko take rumeni napadi name, ki so neutemeljeni. Kdor mene pozna, ve, da si prizadevam za javno dobro. Zato je bilo tudi v primeru Idrija turizem dali ne povsem jasno že leta 2016, da velika večina
kritična masa ljudi bi bila za ohranitev javnega akvarija. Recimo, če ustvariš nek turistični proizvod, pa vidiš, da upravljanje ne gre preveč dobro, je povsem jasno, da je alternativa, da zamenjaš upravo, da spremeniš upravljanje, da prilagodiš upravljanje lokalnim razmeram in tržnim razmeram. To v tem primeru ni bilo dovoljeno. Ni bilo dovoljena sodna pot. Bojim se, da je tudi, čeprav sem trikrat sodno uspel proti občini Idrija in gospe Fašinkovi, je Fašinkova odigrala ne samo vlogo odvetnice bivšega župana, temveč je vodila tudi PR kampanjo. To se vidi v tem, da je bil porabljen občinski denar, po moje, na nezakonit način. Čeprav je šlo za majhen znesek 800 evrov, kajti najmanj toliko je stalo 800 priporočenih pisem občanov s strašilno vsebino, ki sta jo sestavila ona dva skupaj. Enako, sporno, je že kako so pridobili te osebne podatke. Informacijska pooblaščenka, sedanja predsednica Nataša Pirc Musar, bi lahko povsem jasno povedala, če bi bila vpletena v to, ali pa če bi se zanimala, da je bivši župan kršil zakon, tudi kazenski zakon med drugim, to je kaznivo dejanje, da je kršitev osebnih pravic, osebnih podatkov vseh občanov, ki jih je s katerimi je naslavljal, oglaševalsko vsebino v neki pravni zadevi. Kajti jaz sem sprožil prvi postopke za prvi lokalni referendum v občini Idrija in ni dovoljeno, da bi zlorabljali osebne podatke podpisnikov za to, da bi naknadno spremenili visoko število podpisnikov, ki se jih je nabralo v višini 1250 od 10.000 možnih, sicer v nekaj mesecih, ampak vseeno je bilo to za lokalno strukturo tako taka šok terapija, da so poslali celo lokalne policiste preverjati k občanom, ali so res podpisali. In od takrat imam jaz dokaj hude očitke in zadeve z lokalnimi policisti. Jaz se z njimi ne bodem, jaz jih ignoriram, kolikor se da. Najbolj se je izpostavil ta znani igralec, ne bivši premier, ki je bil tudi igralec, ampak gospod Robert Krapež, ki je celo na ta račun igranja pred svojimi kolegi, češ da je bil povožen, pridobil 2500 evrov zavarovalnine. Jaz sem o tem obvestil zavarovalnico, ki pa tebi meni nič, ker gre za uradno osebo, se dopušča določena ravnanja ali pa podobno kot pri županu, ker je prave barve bil, ne, se je dopustilo, da zlorablja svoj položaj za obračun z legitimno pobudo, ki je pomenila velik da za idrijski turizem in velik ne za vse zlorabe, ki jih je predstavljal bivši župan. Z vsemi podrejenimi službami seveda, kajti skoraj da nobena služba, ne občinska, ne tica, ne od ikrije, ne od policije, ni delovala samostojno in neodvisno, ampak pod vplivom te strukture. Vemo pa, komu je bil odgovoren bivši župan, to ni bilo jasno lokalno prebivalstvo, tisto, ki ga je žal izvolilo, lahko rečemo, ampak
njegov prikodel delavec, pa bivši delavec, je imel glavno besedo glede glavnih vprašanj razvojnih v naši občini. To je, kateri bojo naslednji turistični proizvodi. V svojem glasilu so povedali, da opravičujejo vsa ta oblastna ravnanja in jih pojasnjujejo s tem, da sedaj so se po oni razširili tudi na gradbeniško posel in da bodo veliko več, rekel, zaslužili, da bo Idrija imela veliko več z neko infrastrukturo za kolesarje, ki bi povezala Idrijo in spodnjo Idrijo. To je sicer pohvalno, ampak realno gledano vsa druga mesta, s katerimi se lahko primerjamo, Ajdovščina, Bovec in tako naprej, Piran mogoče, rastejo veliko hitreje, imajo veliko več podjetij, pa so manj močna kot naša, ki vlagajo v lokalni razvoj, ki vlagajo v neko industrijsko cono. In ko sem jaz kandidiral za župana, sem tudi predlagal, da ena izmed točk, ki jo Idrija nujno potrebuje, je odprtje industrijske cone, odprtje prostora, infrastrukture za druga podjetja iz drugim ozadjem, kot je to naše, ki za zaposlene pomeni večjo možnost izbire in tudi boljše, rekel, delovne pogoje. Kajti konkurenca ponavadi povzroči, da prisili posredno, da se ne vzdržuje na najnižji možni ravni delavstva, zato samo da preživi, ampak se gleda, kdo bo najboljše delavce pobral, kdo bo in tisti bo tudi malce več plačal in ljudje se premikajo tam, delajo za denar in se premaknijo tja, kjer so bolje plačani za približno isto delo. Tako da očitno se je stvar tako zapeljala, kot je bilo za pričakovati. Pozitivna sprememba tega razvoja, če pogledam nazaj, je v tem, da pred takratnimi volitvami državnozborskimi se je nekemu občanu zgodila taka totalka v Zali, da je bilo očitno, da z neurejenim stanjem padanja kamenja na cesto se je ogrožalo življenje in zdravje ljudi in odgovorni v tej državi niso takrat nič ukrepali. Potem, ko sem sprožil kampanjo, da je to nedopustno in da bom jaz v primeru izvolitve storil več, mnogo več, zato da bi se izboljšala varnost in cestna infrastruktura na tem področju, se je tudi pričelo premikati. Jaz sem si pogledal statistiko tam na agenciji za ceste, koliko in kje to javno objavil, podobno kot sem javno objavil, kako so delovali in kako deluje uspešni javni akvariji v naši soseščini, tako v Sloveniji kot v Avstriji, na Hrvaškem. Se je pričelo premikati vsaj na tem področju in dobili smo neko galerijo, ki ščiti v najnevarnejšem delu pred večjim kamenjem. Sedaj dobivamo mi občutek, da je v Zali bolje poskrbeno, kot je bilo. Je pa še zmeraj, preko, če greš spodnji del proti Cerknemu, se najdejo veliki kosi kamenja, manjše skale, ki so sedaj v zadnjih mesecih uničili praktično dva motorja avtomobila. Lahko bi bilo pa hujše. Tako da to je za pohvaliti. Kar se tiče pa tega
doktor Zalarja. Lahko povemo, da vemo, da ni nikoli študiral na medicinski fakulteti, da je se predstavljal za to večkrat v javnosti z lažnimi podatki in da kot psiholog ima zelo omejen uvid v to, kaj pomeni znanost. Zlasti pa v mojem primeru, ko je on nastopal, ne pozna, kako se v znanosti vzpostavi vzročno posledično povezavo. To je primarno sicer pravno vprašanje, ali obstaja neka vzročno posledična zveza. Je pa tudi znanstveno vprašanje, ko se tiče določenih bolezni. In na psihološkem področju so vse bolezni povezane psiho, tudi z dejavniki, ki vplivajo na psiho, in to so tudi stresni dejavniki. In da rečeš, halo, da nek stresen dejavnik, ki je za neko nevrotično osebo lahko povsem nek običajen dogodek ali pa običajen stik, pristop, je milo rečeno nerazumno. Jaz se spomnim asistenta rimskega prava, dr. Kambiča, ko je rekel, kako je potrebno vzpostavljati te vzročne zveze in poudarek v njegovem predavanju je bilo na razumno. Meni pa se zato, ker sem bil najpovšeči z določenimi zelo dobrimi idejami, jaz še zmeraj stojim za njimi, se je tako grobo poseglo v moje pravice z državniškim nasiljem, da je škoda vseh ljudi, ki so delovali ali pa delujejo javno in so bili ob takih primerih tiho. Tako kot so tiho ob primeru Juliana Assangea. Čeprav imajo koristi od tega. Od tega objave, delovanja preko našega zahodnega imperija, središča ZDA, njihove elite, po teh objavah morajo delovati mnogo bolj humano oziroma vsaj prikrito. Treba je računati na to. Oni vlagajo velika sredstva v to, da se preprečijo iztek teh informacij do javnosti, kajti javnost ne bi bila več tako navdušena nad obstoječim sistemom, če bi imela konkretno uvid v ustroj, v to, kaj pomeni uporaba državnega nasilja v nepravični situaciji. In jaz sem to doživel na lastni koži. Nekateri politiki, kot je Erdogan, kot je naš opozicijski sedaj voditelj, poskušajo graditi na takih tragedijah. Jaz vem, da je bilo nedopustno in zelo škodljivo v mojem domačem okolju, da sem spoznal, kako neempatični so nekateri posamezniki. Recimo, ko je poslanka Eva Irgl poslala vprašanje odgovornemu v idrskem sodišču, zakaj so z mano tako ravnali, je ta povsem pravno formalno odgovoril enako brez občutka empatije, brez osebnega odnosa do zadeve. Kajti takrat, to je bilo nekaj mesecev nazaj, se je že vedelo, da sem jaz bil po nedolžnem zaprt,
da obstajajo videoposnetki, ki so bili s pomočjo izvedencev analizirani, da so te analitični podatki temeljili na znanosti, za razliko od dr. Zalarja. Dr. Zalarju se je zapostavil tudi drug doktor, ki trdi, da je vzpostavljanje vzročne zveze med stresnim ravnanjem zanimanja za drugo osebo in 4 do 6 let kasneje, ko se ta oseba prvič predstavi nekemu psihiatru in reče, da je tam iz povsem drugih razlogov, da pa naše idrijsko sodstvo naredi tako preskok in s pomočjo tega dr. Zalarja in dr. Koresove kot podrejene domneva, da bi lahko vsak stres škodljivo vplival na zdravje in da lahko ustvari bolezensko stanje, je milo rečeno gnusno. Gnusno. Druge besede je težko najti. In prav zato v slovenski politiki, ker ti pravosodje lahko kroji usodo družine, posla, življenja, tako zelo pomembno, da prije do nekih sprememb. In jaz apeliram na dr. Švarc Pipanov, kolegico z prava, da sama, ne glede na to, da je sedela poleg dr. Zalarja na okroglih mizah SD-ja, da sama odpokliče tega človeka tudi iz vrst sodnih izvedencev, ki ti očitno ne gre za primerno osebo. Tudi potem, ko se je ko je nastal val ogorčenja v javnosti in je dr. Zalar verjetno pridobil dovolj pomoči, da se je opravičil, da je relativiziral svoje izjave. Mislim, da gre za tako hudo izjavo, tako popačeno izjavo, tako, breko, spolno predatorsko izjavo, da je nihče ne bi pripisal niti obsojenemu kriminalcu spolne narave, kaj šele nekemu izvedencu, ne? Ali pa direktorju psihiatrične klinike. Tako da jaz bom sledil njegovemu izzivu, naj se mu dokaže nezakonito ravnanje in da bo sam odstopil v tem primeru. Tudi s tem videom dokazujem, da ta oseba ne pozna ne prava, ne znanosti, da je v tem primeru, ki ga je imel pred sabo, gre se za oznako zadevo EK877/86/20, ravnal preveč posplošeno, pavšalno, dajal neke vrednostne sodbe, ki so neutemeljene, nimajo nobene osnove, ni citiral nobenega znanstvenega članka na to temo, ni naredil nobenega preizkusa, z menoj ni niti besedice spregovoril, hkrati je pa se postavil vlogo večjega sodnika od sodnika, ki je bil izrazito angažiran in politično, bom rekel, nabit z negativno energijo, ki se je širila potem po pravosodju. V zadnjem času jaz opažam, da se to
ta veter spreminja, da se je videlo, da se je šlo predaleč. In en izmed protagonistov tega, kot ga jaz opisujem, zločina nad menoj, je tudi dr. Zalar, zato podpiram njegov nemuden odstop. Pismo, ki ga bom poslal pristojnima ministroma, pa bom tudi javno objavil. Hvala lepa za priložnost, za razumevanje, za vse, ki ste mi stali ob strani v težkih trenutkih, za vse, ki mi pomagate pri obnovi pizzerije, pri obnovi posla, pri življenju v normalne tirnice nekega družinskega mirnega življenja in s čim manj stresa. Kajti, če že opisujemo količino stresa in posledice, potem je take izkušnje, kot so bile, take zločine, kot so bile nastorjene nad menoj, bi morali po teh kvazi znanstvenikih že pripeljati do povsem nore osebe, ki bi prečmo novačila pod 14 leti, da bi se maščeval komu, ki bi ga rekel poimensko označili za odgovornega. Ampak ne gre za eno osebo, gre za sklop oseb, ki se med seboj podpirajo, ker je javnost nezainteresirana, ker dokler samih vas ne zajame krivica, bodi si na sodišču, bodi si v življenju, dokler se ponovadi ljudje ne odzivajo, delamo svoje najpomembnejše posle in življenjske interese uresničujemo mimo angažmaja v javnosti. Kar pa na taki podlagi, kot imamo v Sloveniji, ki izhajamo iz totalitarne preteklosti, kjer ni bilo velikih sprememb ob rojstvu nove države, ampak so preko te sistemi vladanja ostali in osebe praktično nespremenjene. Ni bilo lustracij, ni bilo čiščenja tistih, ki so sistematično kršili človekove pravice. Zato je nepresenetljivo, da se poslabšujejo kazalci za poslovanje v tej državi in tudi za življenje v tej državi, jaz mislim. In za mlade je treba vzpostaviti pogoje, v katerih lahko normalno delujemo. Smo lahko normalni ljudje. In jaz upam, da se bo tudi z upokojitvijo, mogoče predčasno, tega gospoda stanje vsaj malo izboljšalo. Verjamem, da nisem v samem primer. Obstaja mnogo krivic, mnogo zlorab, ki pa se pometajo pred preprogo. In tudi, lahko povem, v najhujših razmerah sem spoznal nekatere dobre ljudi in to povrne vero in upanje v človeka z velikim čujem in možnost za spremembe tistih, ki so na pomembnih položajih, ki odločajo o naši prihodnosti, da ravnajo bolj preudarno in da se zavedajo svoje odgovornosti in pa svobode, ki jo vsi potrebujemo. To se pravi, ne samo v imenu, ne samo na papirju, ne samo tako, da se proglašaš kot odvetnica Fašinkova, na to pa v isti sapi piše direktor zavoda. Lažne informacije za to, da bi onemogočilo vsako kritiko, ki je v demokraciji nekaj normalnega. Gospa Fašink, vi ste storili nekaj zelo nečednega, zelo
podpasnega. Ne samo, da ste na sporen način pridobili javno sredstvo, da ste presegala odvetniško vlogo pri zastopanju bivšega župana, ampak ste želela mene cenzurirati. In to je obsojanje vredno. Jaz sem povedal tudi takrat zavodu, da če bom zaradi vašega pisanja kakorkoli na slabšem, in sem bil na slabšem, 60 dni sem me vzeli, bom to uveljavljal v odškodninskem zahtevku, še posebej od osebe, ki je to povzročila. To ste pa vi, gospod. In jaz želim v pravosodju, da se take osebe čim manj pojavljajo. So neantipatične, so neempativne, se ne znajo postaviti vlogo drugega, so domišljave, mislijo, da samo njihov prav obvelja in vsaka kritika je treba v kali zatreti. Se je treba lagati v pismih, zato podobno kot se je lagal bivši župan, da bom jaz zaračunal svoje pravne storitve več kot 1250 občanom, ko sem zastopal pred sodiščem in trikrat uspel, enkrat pa izgubil proti županu. In takrat je bilo usodno, ker je župan igral tako igro, da se je videlo, da nikoli ne bo dovolil prvega lokalnega referenduma. Podobno kot v bivšem sistemu se tega ni dovolilo. Jaz sem študiral v Švici, sem prišel iz drugega kulturnega okolja v to naše domače in poskušal vključiti večje število ljudi v procese odločanja. Žal sem dobil velik ne, žal sem dobil velik račun za plačati, ampak ne v evrih, ampak v mojem mirnem življenju, v mojem napadu na moje dobro ime in čast, v medijski cenzuri mojih razmišljanj, mojih predlogov, tako da se človek vpraša, ali se ponavlja resnično stari vzorci, preko nekega totalitarnega režima, ki ni dopuščal posamezniku biti aktiven, biti svoboden in pa delovati mirno, to se pravi brez nasilja. Nad nekom, ki se nenehno izvaja neko nasilje, ne moreš pričakovati, da bo kaj drugega nastalo kot to, kar se je zgodilo v Srbiji. To je zelo tragično za družbo. Vsaka izguba življenja je zelo tragična. Je pa tudi zelo tragično vsako izguba človekovega dostojanstva, ko se praktično pohodi človeka za to, da bi dosegel svoje izkrivljene cilje. Jaz nikoli nisem bil tak, jaz sem bil zmeraj za demokratično odločanje, za vključevanje ljudi v proces odločanja in v njih v izvrševanje teh odločitev. Medtem ko tisti, ki so nastopali proti meni, so vajeni vzorcev, da sami o vsem odločajo, da ne spuščajo drugače mislečih v krog, svoj krog. In jaz cenim tudi številne iz socialnih demokratov, ki so skušali s pogovori pomagati razstreti ta oreh, ki se je v naši lokalni skupnosti takrat naredil. Žal ni bilo uspešno. Enako sedaj vidim to Logarjevo ali pa Ruparjevo gibanje, poskušata razbijati te orehe z sodelovanjem različno mislečih ljudi, z različnih nadzorov, in to je bilo tudi moje vodilo vse skozi.
žal pa ni jasno. Dokler se meni ne povrne vsa povzročena škoda, ali živimo v normalni okolju pravno delujoče države. Trenutno slabo kaže, dobro pa kaže za znanstvene in pravne plati. Se pravi, nasprotna stran nima nobenih argumentov, da bi trdila, da gre za zakonito ravnanje oblasti, ampak gre očitno za nezakonito. In mene bi bilo kot predsednika sodišča sram napisati, da se le izvršuje zakonite sodbe, če ne rabiš biti pravnik, da veš, da gre za povsem nezakonite stvari in da nekdo mora za to prevzeti odgovornost. Hvala lepa za pozornost in srečno.